Enostavno live z Alešem Potrčem. Jaz sem Aleš Potrč in danes ponovno z mano Andrejo Kreša, ki mi pomaga ta podcast zapeljati v pravo smer. Danes sem govorila o tem, kako kot poslovnež ali pa poslovna oseba, ki je časovno močno omejena, vseeno lahko dosežeš svoje fitness cilje. Kaj so tisti koraki, ki jih moraš narediti za boljši time management in pa kako poskrbiš za dobro prehrano, ki ni povezan s pretiranim odrekanjem. To in še veliko več danes v podcastu. Veselo poslušanje. Ja, lepo zdrav. Enostavno live podcast ponovno. Aleš Potrč. In Andrej Okreša. Ja, danes bova, kot si dejal, ne, sva se pogovarjala prej, obdelala, oziroma v tem podcastu, bova obdelala o tem, kako pravzaprav združiti, ne, ali ja, združiti recimo svoje življenje z družino, pa fitnessom, pa prehranjevanjem. Pa posel. Malo, ne? Posel, ja, bolj, tudi. Bolj za podjetnike danes. Ja. Problem, ki nastane, ko podjetniki, ko tak, ne, ljudje večinoma tega ne razumejo, kako podjetniki delujejo. Vse zgleda tako enostavno. Pa ni, ne. Če se spomnim nazaj, pred leti recimo sem k sebi vzel dva poslovna partnerja in percepcija ljudi večinoma je, ko postaneš podjetnik, denar kar leti. Ja, ne, ko si ti direktor, imaš samo začne pa časa zmanjkovati, ne? Se ne začne zmanjkovati samo čas, ampak nič ne pride samo po sebi. Vse je povezano z nekim delom. In pa običajno v zakulisju podjetnikov, to, kaj tisto doskrat ne vidimo, je dosti dela, dosti odrekanja, dosti potovanj. Uhum. Kar se vidi na prvo zelo lepo, ne, in tudi jaz, ko potujem, ljudje si ne želijo videti realnega sveta v ozadju. Ljudje ne želijo videti, da jaz večino dneva, ko potujem, preživim v apartmaju z računalnikom, z odgovarjanjem na maile. Vidijo samo tiste slikico, ko si tam, ja, kjer ja, se bil. Ja, tistih 20 minut, ko greš nekam ven, zaradi tega, ker koga zanima slika mene z računalnikom v apartmaju, no benga. In ljudje si tega ne želijo videti in razumeti moramo, da marketing danes je tudi del tega, da deliš svoje stvari z ljudmi preko socialnih omrežij. Ja. Tak pač zgleda. Je pa res, da združevanje svojega poslovnega življenja z družinskim življenjem ni povsem enostavno. Sploh takrat, ko si želimo nekako slediti svojim fitness ciljem, ja, dosegati spremembo, spremembo, ja, na telesu, ja, vizualna sprememba je pač še zmeraj, ne, tista najbolj pomembna za marsikatero našo stranko. Ja. No, rekla bova tudi o tem, toliko, da samo rečemo, torej o ciljih, recimo o problematiki s strankami bova tudi omenila, ne, ampak to v nadaljevanju. Dobro, torej, ko sva rekla, kako združiti, ne, pravzaprav, odločiš se, da bo treba na fitness nekaj narediti za sebe, krati imaš otroka, krati imaš družino, torej še žena ali pa celo dva in tako dalje. In potem še je tukaj podjetje in zdaj to vse skupaj zapakira, da ugotoviš, da bi pa ti celo rad na fitnessu še kaj naredil kaj pri sebi in seveda tudi se normalno prehranjeval. Kak je za božjo voljo, ne? Ko že začneš to študirati, pa si še, čas, ne? Je, čas postane problem. Ne? Jaz pravim, da podobno kot smo podjetniki, doskrat kot cirkusanti, akrobati, ja, s financami, akrobati s poslovanjem, enako postaneš akrobat s tvojo časovno razporeditvijo. Ja. Drugega ni. Doskrat, recimo, bo pri meni vsaj zgleda v tem trenutku tako, ko postavljamo neke nove države, nove trge odpiramo in stvari zahtevajo en kup časovnega vložka. Kar pomeni, da bom pogledal, ok, kdaj lahko naredim svoje delo izven tistega časa, ki ga imam na voljo za družino. Ja. Kar pomeni, da recimo naši dve gresta relativno hitro. Za mene je hitro. Gresta spat. Aha. Spat gresta ob 9 začer. To je zelo hitro. Ne? Pa pogledaj, ta mala je stara 8, ta starejša 16, letos 9, ja, in pa 17 kmalo, ne? In gre sta relativno hitro spat. Moram jih obe pohvaliti, sta super pridne punce v šoli. Naša Zara, recimo, zdaj gre proti 17. letu, je, mislim, tako mrljiva, samostojna, da sem res izredno ponosen na njo. In pa moram reči, da vse tri mi nekako pomagajo
tudi pri tem, kaj jaz počnem, pa pri zasledovanju mojih želja. In brez tega ne bi šlo. Tako da je podjetje, če hočemo ali ne, jaz pravim, da najno podjetje za Jasmino je družinsko podjetje, zaradi tega, ker dejansko celotna družina tudi za to prispeva. Ja. Ne glede na to, koliko rastemo, koliko gremo na vzven s tem v druge države, ni enostavno. Ljudje vidijo samo ponovadi tisti vrh, ne, ledene gore. Ne vidijo pa tega, kar se dogaja od spodaj. Če se vrnemo na začetek, torej čas, ne, si rekel, najprej je treba ugotoviti, kdaj lahko neke stvari upraviš, da pridobiš ta čas za sebe. Ne? To je prvo, za sigurno. Trening. Poleg tega, najprej ugotoviti, ok. In kaj si ti recimo ugotovil? Kdaj si lahko še kakšno rezervo časa? Moj čas, včasih je bilo drugače. Če bi pogledal leto 2015 do 2018, je bil moj čas, ko sem bil najbolj produktiven, zjutraj od 4.30 pa nekje do 6. Ja. To je bil moj produktivni čas. Zakaj? Otroci so spali, ja. Ni telefonov, noben te ne kliče o 4:30 zjutraj, nimaš mailov, nimaš sporočil, na katera bi moral odgovarjati. Ja. Sem se zbudil ob 4.30, ob 4.35 in to je zdaj ena taka stvar. Pa si bil že funkcioniral. Ja, sem delal. Zakaj? 5 minut sem rabil, odkar mi je budilka zvonila in pa moja taktika je bila, da budilka na telefonu, telefon pa v dnevni sobi, ne v spalnici. Zdaj pa, če te postavim predizil, ne? Tisti, ki so jutranji tipi, super. Kaj pa, če niso? Kaj pa mi, ko smo večerni, jaz sem pa klasični večerni tip in jaz zjutraj ne funkcioniram. Pri meni se je spremenilo. Danes delam recimo raje zvečer. In ko grejo vse tri punce spat, potem gre fotor nazaj v pisarno pa dela. Ja. In delam takrat, spim pa tudi bolj malo. Ne? In to seveda, iz fitness področja ponavadi pričakujemo, da mi delamo vse prav. Ne? Jaz dostkrat bi rekel, da smo treneri ali pa fitness folk, ne? Ja. Bolj kot župniki. Ne? Delajte to, kaj vam govorim, ne gledajte, kaj delam jaz. Ja. Kar je res, ne? Odvisno seveda kakdo. Pri meni pač v tem trenutku tak, da so moji cilji morda nekako izven tistih klasičnih slovenskih okvirjev in ti cilji zahtevajo malenkost več dela. Če še pri času ostaneva, koliko je potrebno, da si, bom rekel, v enem tednu vzameš časa, vkradeš, ne, časa in rečeš tako, to so pa zdaj, ne vem, trikrat na teden, štirikrat, ne vem, zmišljujem si. To je vse odvisno od obdobja. Vsaj, če bi sodil po sebi, pa če sodim po strankah, s katerimi sem delal skozi več kot 20-letno kariero kot trener, je vse je odvisno od posameznih obdobij. Ne? Vsako podjetje ima različna obdobja. Ja. Spomnim se, 2015 je meni moj mentor, Phil Learney v Londonu, sva sedela ob Hyde Parku, v enem hotelu, Doncaster Hotel, in je rekel, veš, v poslu je tak, imaš obdobje investiranja, imaš pa obdobje, on je pomenoval harvesting, torej pobiranje, ne, ko pač služiš. Je rekel, ne gre ne eno, pa ne drugo med vedno. Mora biti nihanje, zaradi tega, da razumeš oba obdobja malo boljše. In pri meni je prišlo zdaj po koronskem obdobju spet obdobje investicij, izgradnje. In to terje pač malenkost več. Moj trening recimo v tem trenutku sigurno zaradi tega trpi. Ker so moje prioritete nekje drugje. Jaz se ne pripravljam na bodybuilding tekmovanje, ki sem ga dal skozi leta 2015. Ene priprave za bodybuilding tekmovanje sem naredil še 2017, pa jih potem prekinul, ko smo izvedli praktično v enakem tednu za mojega očeta in pa za mojega tasta, da imata raka. In sem takrat enostavno pač rekel, ok, ni, v tem trenutku to več ni moja prioriteta. Ampak, če pogledam drugače danes, je posel pa to, kaj si želim doseči, moja prioriteta, ne pa to, da bom lahko na plaži ves čas kazal sixpack. Ne glede na to, da doskrat potujem čez leto v tople kraje, pa bi to recimo bilo ok. Ne? Pa se ljudi pravzaprav se tudi morajo prednose, pravzaprav to podajo, se morajo doreči, kaj sploh želijo. Ne? Torej, ni zdaj klasika, zdaj sem taki, ne? Zdaj pa želim pol tem taki biti, ne? S trikotnikom. Da se narediti. Vprašanje... Je to pol seveda tudi povezano, bom rekel, in s časom in vse prehrane in tako dalje. Seveda. Prehrana je velik del tega. Ja. Jaz še vedno pravim, da prehrana je večji del kot pa trening sam. Kar je zelo enostavno ugotoviti, samo če pogledamo, koliko recimo bi trening... Bi bilo predrzno govoriti procentualno? Ja, ker ni povsod enako. Nismo si enaki.
Kar pomeni, da že to samo bo vplivalo dosti na to, koliko recimo bo do porabo neke energije v času treninga, izven treninga in tako naprej. Več ko je mišične mase, večja bo ta poraba. In pa naša telesa so dosti pametna, ne? Ko gre za porabo. Recimo, telo, če pojemo manj, bo telo dolgoročno gledamo, ne? Torej, daljše časovno obdobje, ne govorimo o enem posameznem delu, ampak rečemo, da mesec, dva se lotiš dietiranja, dietiranja v smislu energijske restrikcije, torej zmanjšamo vnos hrane, ker to je pač odkot človeško telo dobi energijo. Dobro. In če boš pojedel manj, bo telo naredilo vse, da bo zmanjšalo tudi porabo. In zanimivo je, da nižje, ko gremo s telesno maščobo, in pa bolj, ko smo v neki restrikciji energije, bolj bo telo začelo varčevati z določenimi mehanizmi, kar je logično. To je osnovni način, kako naše telo preživi. Ja. Tako da, dost individualno pogojeno in težko je govoriti o dejanskih procentih. To, kaj vemo, recimo, je, da bo naš bazalni metabolizem, če pogledamo, je to, kaj naše telo porabi za preživetje. Ja. Če ležiš v postelji 24 ur, pa ne spiš, je to količina energije, ki bi jo porabili. To doskrat bomo videli BMR, bazalni metabolizem, oziroma basal metabolic rate v angleškem jeziku. Ko da sem pri matematiki. Ja, sej, veš kaj, nekaj od tega je. Ne, bom Nejca prosil mogoče potem, da na tem mestu vrže eno grafiko noter v videu. Nejc, mimo grede, Nejca boste spoznali, ali pa bomo večkrat o njem govorila, Nejc je naš fant za kamero, ne, zade, ki ne. Potem vse skupaj pripravi, da lepo zgleda. Ja. No, in če pogledamo, kak zgledajo naše komponente porabe energije, ne, se stavlja ta bazalni metabolizem daleč največji del naše enodnevne porabe, če gledamo en dan. Ja. Ne, bazalni metabolizem, potem bomo dali zraven telesno aktivnost, ki ni klasificirana kot trening ali pa vadba. Ja. Torej, ne vadbena aktivnost. To je praktično vse notri zajeto, kaj čez dan naredimo. Če greš nakupovati in pa ta nakupovalni voziček potiskaš po trgovskem centru, se to šteje v tvojo nevadbeno aktivnost. In tudi hoja kot tak. Ja. Jaz bi rekel, da hoja v vsakem primeru bo nevadbena aktivnost. Hoja je pač esencialnega pomena za nas v življenju. Torej, to mi je zdaj ravno na pamet padlo. Ne? Ja. Ti mobilniki pravzaprav imajo veš, te aplikacije. Ne? Naredili se toliko in toliko korakov. Ne? In ta magična meja 10 000? Ja, in koliko je recimo to zdaj, recimo, če ti kot trener gledaš, koliko je to uporabno? Ali zelo ne? Uporabno je. Ljudje se premalo zavedajo, koliko uporabno to dejansko je, ali pa kaj jim to dejansko prinese. Ne, če gledamo študije, teh 10 000 korakov ni kar brez veze tam. Seveda je boljše, če naredimo več. Ja. Pa teh 10 000 korakov, glede na trenutne raziskave, ki jih imamo, kažejo, da ljudje, ki naredijo vsaj 10 000 korakov, so bolj zdravi. Se ti zdi, da psihološko recimo živijo. To ljudi spodbuja, da na telefonih pač te spremljajo? Ja. Ne, konkretno, ne? Ja, je. Jaz bi celo je zanimivo, ne, ko sem pisal knjigo za naš tečaj, in pa, pač, ko pišeš knjigo, moraš iti skozi cel kup zanimivih raziskav, neke literature. In dan danes obstaja en izraz, ne, v fitness področju, ki ga imenujemo exergaming. Ja. Gre za neko ukomponiranje iger ali pa sistema iger v naše življenje zato, da lahko izboljšamo naš nivo fitnesa. Se pravi, da ni vedno tisti občutek, ne, zdaj moram iti na trening, pa se mučiti, ne. Zanimivo je tudi nekaj. Je to psihološki učinek? Ful dober. Ja. Steve Camp, KAMB, je naredil pred leti že eno fantastično zadevo, imenuje se Nerd Fitness. Nerd Fitness, kjer je dejansko uporabil logiko iger, zato da je spravil igričarje v fitness. Ne v fitness kot fitness, prostor, ampak da jih je spravil pogon. V gibanje, v pogon. In kaj je naredil? Naredil je določene stopnje, ki si jih dosegal s tem, recimo, da si šel v eno stolpnico, ki ima vsaj 40 nadstropij in si prišel od nule čisto na vrh, 40 nadstropje, na streho in naredil fotko. In to fotko potem objavil v en tak sistem noter in zato si dobil recimo določeno število točk. Nekaj podobnega, ampak zelo nevarnega so bili Pokemoni, se veš obdobje Pokemoni, ko so ljudje sredi ceste noreli s telefoni in ampak, iskali Pokemone. Ej, ti Pokemoni, Andrej, so bili dejansko iz vidika
nekega gibanja za ljudi, ful dobra stvar. Ja, ja. Ne, in jaz se trudim, da nisem a priori proti nekim takim stvarem, ko pride na novo ven, ampak gledam, okay, kje imamo uporabno vrednost in pa na kak način lahko to spodbujemo. In zakaj ne? Jaz mislim, da Steve Camp recimo je za njegovim sistemom spravo toliko ljudi v gibanje, ki se drugače nikoli ne bi gibali, da je to bilo neverjetno. Sam s tem, ko je vključil eno logiko igr, računalniških igr, v fitness segment in je s tem postavil svoj poslovni model. Fantastično. Z veseljem sem ga spremljal, še danes ga spremljam. Steve Camp ima tudi svoj podcast, recimo, ki se ga da poslušati. Zelo zanimivo je, no? Zelo zanimivo. In pa moraš najti seveda svoje klientelo. Ja. Kot osebni trener, če bi se spet v poslovni del malo spustil, ne, za osebne trenerje. Ko najdeš enkrat svojo klientelo in pa začneš razmišljati o tem, kaj njih matra, kaj jih muči, kaj so njihove problematike in pa na kak način lahko te problematike rešiš, ko si zmagal. No pa to, v bistvu, ti si imel, pravzaprav si imel dosti teh svojih strank. Kateri so pravzaprav bili njihovi problemi? Najbolj, bom rekel, ne, to so pravi klasični problemi. Stranki želijo nekaj narediti na svojem telesu, v gibanju in tak dalje. Kaj so tisti najpogostejše težave, s katerimi so se srečevali in kako ste jih pol reševali? Ogromno mojih strank je bilo poslovnežav. Aha. Ne, to je bila nekako moja ciljna klientela. In prva stvar, katero smo mogli rešiti, je sigurno bil time management. Time management je bil največji problem, tako kot ga vidim pri sebi tudi. Kje boš zdaj vključil fitness. Ne? In moj prime time za treninge je bil med 6 pa 10 ur zjutraj. Aha, tako, vedno zjutraj bolj. In dost fitnessov še danes ne razume tisti, ki niso 24-7 odprti. Ja. Ne? 24-7 po mojem v Sloveniji imamo, ni dost potencijala za 24-7, če sem iskren. Ker nimamo za dost mase, da bi lahko se to finančno splačalo. No, se to v Sloveniji je sploh problem, ker je mala državica. 2 milijona. In s Katjo, recimo, sva v prejšnjem podcastu govorila o tem, da je angleščina pomembna. Ja. 2-milijonska država smo. Yes, in ljudje se dostkrat v tej majhni 2-milijonski državi obnašamo tako, da nam vse pripada v slovenskem jeziku. Ja. Težko. Mi nimamo pravih znanstvenih študij, narejenih v slovenskem jeziku, vse v angleškem. In če hočeš nekje napredovati, boš moral prej, ko se spopasti s tujimi jeziki. Ne gre drugače. No pa, če greva nazaj k temu time management, naslednja stvar, na kak način se lahko držim svojega nekega načrta prehranjevanja, če pa imam poslovno kosila, poslovno večerje, ko moram iti spati. Kaj narediti naredit v tem primeru? Kaj prideš tja, poslovni partner te povabi na kosilo in kaj boš zdaj? Vete, kaj jaz greš. Te... Ampak. Sej, ne moreš, ni ampak. Jaz bi rekel, greš in, ne ampak, in pogledaš, kaj je za tebe na tistem meniju daleč najbolj primerno. In garantiram, da se vse posod nekaj najde. Je pa tukaj ena pomembna stvar zraven. Ne gre delati s poslovneži, s poslovnimi strankami na tak način, da jim vzameš list papirja, napišeš jedilnik in pričakuješ, da se bodo tega držali. Ja. Stvari na tak način ne deluje v realnem svetu. Ja, ja. To deluje za bodybuilding klientelo, to deluje za klientelo, ki je... Ki res živi za to, ne? Ki je mlajša od 30 let brez službe ali pa službo, kjer, pa se je to lahko privoščil. Ki nimajo družine, ki nimajo obveznosti, živijo po vsej verjetnosti doma in tako naprej. Zaradi tega, ker je tvoja časovna razpoložljivost in pa življenjske obveznosti, ki jih imaš, toliko različno od tega, kaj ima pa en poslovnež, ki ima družino zadaj, ki ima nekaj 100 zaposlenih in pa odgovornost za to, neprimerljivo. In če je treba iti na poslovno kosilo, na poslovno večerjo in te partner povabi, pa ti veš, da je to ključnega pomena za tvoj posel, ne boš rekel ne. Ne smeš reči ne. In jaz si za moje stranke nikoli nisem želel, da bi prišli v situacijo, kjer bi začeli razmišljati. Ali grem danes sem ali sem, ne? Ker se mi splača, ne. Ta kalkulacija je bila izuzeta. So tudi cilji na začetku pri strankah, ki so poslovneži, torej malo drugačni, bolj, bom rekel, bolj odprti, niso tako striktno določeni, zato ker ne moreš tudi rezultatov pričakovati. Kak daj? Kak daj? Ne? Bom rekel, odvisno na kakšen časovni... Bolje... Jaz mislim, da so cilji, po mojih izkušnjah, so bili vedno kar specifični, kar je super. Specifika ciljev je tista, ki zagotavlja boljši uspeh.
manj ko so cilji specifični, manj uspeha lahko pričakujemo. Ker pustiš preveč odprtega prostora, vse v poslu je enako. Ja. Če si v poslu postaviš cilj, veš točno, kaj hočeš doseči, veš, kaj moraš narediti. Reverse engineering, ne? Ja. Torej obratno inženiranje, se gremo tukaj in potem začneš raziskovati, ok, to so moji koraki do tega cilja. Pri fitnessu ni dost drugače. Te cilji morajo biti specifični in dost mojih strank so imeli izredno specifične cilje, ne glede na to, na kateri stopnji poslovanja so v tem trenutku bili, ali so bili v rasti, ali so že bili izdelani poslovneži, uspešni in tako naprej. So ti poslovneži tudi bolj dovzetni, da v podjetju poskrbijo več za zdravje pa za gibanje ljudi? Absolutno. Vsem je to povem, zakaj? Poslovneži, ki sami trenirajo, ki sami in da razumejo, da jim bo to samo vprit lahko. Bodo dali za svoje sodelavce več, ker vedo eno pomembno stvar. Sodelavci, ki so telesno aktivni, bodo manj bolani. Manj bolani in pa bolj efektivni pri samem delu. In večja efektivnost pri samem delu je izrednega pomena za podjetje. Dobra podjetja investirajo v zdravje in pa v fitness svojih delavcev. Po vsem svetu vidimo ta trend narašča. Se znamo to, v Sloveniji že znamo to? Absolutno, da znamo. Ogromno podjetij je. Ne? Če pogledamo že tudi samo državna podjetja, torej podjetje v državni lasti, ki delujejo samostojno na trgu, Pošta Slovenije, recimo, je, vem, da ima svoje programe in pa zato jih lahko samo pohvalim, imajo tudi druga velika podjetja te programe. Je pa res, da bi si jaz želel včasih, da bi se teh programov delavci držali malenkost bolj. Problem, ki ga imamo spet tukaj, pa ne zagovarjam samo podjetnikov, tukaj želim, da me poslušalci ali pa gledalci razumejo pravilno. Ne zagovarjam podjetnikov v tem smislu. Zagovarjam tiste podjetnike, ki so pripravljeni to narediti in se soočajo s težavo, da delavci to vzamejo tako malo z levo roko, potisnejo stran, kaj nam spet hočejo. Yeah. Ne, ker ne razumejo, kaj to njim prenese. In potem vidimo udeležbo, ki je relativno majhna, kljub temu, da ti podjetje daje nekaj takega, kar drugi morajo plačati. Yeah. Ti imaš pa zaston in tega ne izkoristiš, češ, ja, spet mi nekaj želi, škoda, ne? Nekaj hoče. Škoda, ne? Meni se je to izredna škoda. Ja. In delal sem, pa še zmeraj sodelujem z nekaj podjetji, ki so to delali, ki so svojim delavcem dali vse to na volje in se mi zdi fantastično. Ker pravzaprav škoda je to, ne, da imajo podjetja samo tiste pravilnike za skrb za zdravje, skratka, zapisano in to je to, ne? Nikoli pa noben ni nič na tem naredil. Mi imamo en velik problem v Sloveniji. Zaradi tega, ker je ogromno stvari, ki jih urejajo birokrati, politiki, ki nimajo realne predstave o tem, kaj se v podjetništvu dogaja, in imamo posledično stvari, ki si močno nasprotujejo. Ja. In zdravje na delovnem mestu, recimo, je ena teh stvari, kjer imamo po meni eni strani... Meni se žal zdi, da večina je skoraj samo na papirju, ne? Ja, ampak zakaj, Andrej? Škoda, ne? Zakaj? Podjetniki nismo neumni, je tak? Načeloma nismo. Če se odločiš za neko tako stvar, nisi povsem neumen, ne glede na to, kaj ljudje mislijo o tebi. Ne? In pa ravno danes sem začel... To je nepomembno, kaj so ljudje o tebi mislijo. Ampak danes sem začel tako zanimivo objavo. 98% ljudi, ki o tebi grdo govorite, ne pozna, nikoli ni spregovorilo besede o tebi. 1% lahko ima slabo izkušnjo s tabo zaradi tega, ker te niso razumeli, ali pa se niso potrudili, da bi te skušali razumeti. Kaj pa ti si zadnji? Ta drugi 1% pa ima dejansko slabo izkušnjo, ker pač imamo vsi napake. Ja, vse. In to spada zraven. Kaj hočem tukaj povedati je to. Mi imamo po eni strani zakonodajo, ki podjetnik obvezuje, da ima program za zdravje na delovnem mestu, po drugi strani je pa davčna zakonodaja, ki te nekako kaznuje za to, če to delaš. Ja. Ker morajo delavci ali pa ti plačati boniteto za to. Ja. Kolik butasto to je. In če pogledam določene druge sisteme, ne, ljudje... Dost kar se pogovarjam z ljudmi o ameriškem zdravstvenem sistemu in kak je slab in tako naprej. Jaz se strinjam v eni stvari z ljudmi, ki pravi, da je ameriški zdravstveni sistem slab, predrag je. Cene so zaradi korupcije, zaradi farmakološke industrije šle v nebo. Ja. Ne? To je dejstvo. Če pogledamo neko delo srčnega kirurga, ki stane tam skoraj da 30-krat toliko, kot pa stane delo srčnega kirurga v Sloveniji, se mi zdi pretirano. Je pa ena druga stvar, s katero se pa močno strinjam, ki so jo naredili. In to je? Bonitetni sistem. Mi ga poznamo pri avtomobilskih zavarovanjih. Ja. Je tak? Ja. Manj nesreč? Ja. Manj škodnih primerov? Ja.
nižje zavarovanje. Ja. Drži? Ja. No, ameriški zdravstveni sistem ali pa zdravstvene zavarovanja vključujejo neke vrste bonitetni sistem. Dobro. Kar pomeni, bolj ko si zdrav, bolj ko zase skrbiš, manj plačaš. Ja. In to pri nas pravzaprav tega nimamo. Ne? Tega nimamo. In ja. Meni se zdi neumno in to je pač en sistem, ki je zastarel, ki po mojem mnenju bi ga mogli začeti spreminjati, ker daje hkrati motivacijo za to, da začnejo ljudje zase skrbeti bolje. Mhm. Nekdo, ki mu je popolnoma vseeno, kako živi, se ne giblje, ja. Posluži, prije domov, odpre pakl čipsa, se vsede pred televizijo, spije zraven liter Coca-Cola, poje svoj čips, se redi, ima prekomerno težo in prekomerna teža, kljub vsemu tem, ker zdaj imamo trend, ne, body positivity in tako naprej, ne, torej upravičujemo, ja. Zakaj ja, ljudje so različnih oblik, pa tako da, ja, so, eni so zdravi, eni pa ne. Ja. In to vemo, vse statistike so jasne tukaj, ja. Podatki ne lažejo in prekomerna teža, debelost, ni zdrava. Ja. Ne glede na to, koliko smo body positive, to ni zdravje, ki ga prikazujemo. In zdi se mi bedasto. To je samo zataškanje problema. Ne? Točno to. Pa opravičevanje je sam svoje lenobe. Tukaj bi lahko šli v neke teorije, ja. Zarote, pa, ja. Pa ne bomo. Ne? Naj bo to mnenje vsakega posameznika, ampak dejstvo je, da to ne izraža zdravja, ja. Obremenjuje zdravstveni sistem in nekdo, ki recimo hodi v fitness redno, ja. Celo plačuje osebnega trenerja, pazi kaj je, je ves čas telesno aktivn, ja. In pa skrbi za zdravo telesno težo in pa nasploh za svoje zdravje gre enkrat na leto k zdravniku za to, da naredi nek preventivni pregled, to, kaj za avte delamo, ja. Za nas pa ne, ja. Bo plačal na koncu enako ceno zdravstvenega zavarovanja, kot pa tisti, ki mu je popolnoma vseeno. In tu se meni ne zdi to ok. Uh-huh. Uh-huh. In Američani so naredili nekaj. Vsaka karta, vsako plačilo fitnessa za mesec ti gre v davčno olajšavo. No, zanimivo. Osebni treneri ti gredo v davčno olajšavo. Zakaj tega pri nas ne uvedemo? Ja. A ne bi bilo boljše, ampak to je potem pa tisto, kjer jaz rečem... Že tudi preventivni pregledi, recimo redni, vsak človek mora imeti. Ne? Jaz sem za socialno državo. Ampak kaj to pomeni? Podpiranje lenobe? Ampak ne do onemoglosti. Ne? Nekje mora biti meja postavljena. Ja. Kaj zdaj pomeni socialna država? Če ti narediš vse, kar je v tvoji moči, pa ti nekje zmanjka, je prav, da mi kot skupnost ljudem pomagamo. Ja. Ampak, če ti pa narediš vse, kar je tvoje moče, da greš v kontrasmer, a pol ti še mora vedno skupnost pomagati. Poznamo pa, ne, da danes imamo kup, celo je trend med mladimi, ne, ne delati, pa biti na socialki, pa gremo. Ja, verjamem. In jaz se s tem moram strinjati. Ja. Ne gre. No, če gremo k podjetniku, ja, nazaj, torej, ja. Cilji so dostkrat različni, so zelo specifični in dajo se doseč. Vprašanje je časovne razpoložljivosti, pa koliko svojega komforta si pripravljen žrtvovati za tvoj cilj. Ker v končni fazi gre za to. Zdaj pa čisto tako, ne, hrana, ne, priprava hrane, zdaj, če si tak pridna stranka, ne, si pripravljaš, ne vem kdaj, in smo spet pri času, ne. Vprašanje je, če je to sploh potrebno. Aha, no vidiš, to je dobro. Živimo v letu 2024. Dobro. Na voljo je cel kup ponudnikov hrane za dostavo, ki ti pripeljejo praktično po tvojih željah vse. V Sloveniji imamo tega manj. Ja. Če potujemo ven, Amerika, Anglija, bližnji vzhod še toliko bolj, izredno razvajeni ljudje, vse dobiš na dom. Ne rabiš v trgovino, ker te pripeljajo pred vrata. Danes lahko naročiš preko telefona vse, kar potrebuješ. To se pravi, da ni težava. Ni, jaz mislim, da ne. Po mojem mnenju, po mojih izkušnjah, niti približno. In ko delam s strankami recimo na Bližnjem vzhodu, je najmanjši problem dobiti kvalitetno hrano, ki je v skladu s tvojim ciljem. Zaradi tega, ker imaš servise, ki ti pripeljajo na dom za cel dan 3, 4, 5, 6, 8 obrokov, koliko jih hočeš imeti, ja. Razdeljeno po vseh parametrih, ki ti jih trener recimo nastavi. Kako je lahko potem hrana problem? Dobro. Je to po ceni? Ni po ceni. Ja. Ceneje je, če kuhaš sam. Kaj je ceneje? Je ceneje to, da kuhaš sam, pa ne zaslužiš tistega denarja, ki ti omogoča
višji standard kot podjetnik, recimo. Dobro. Ali da si naročiš, daš to, ta del outsourcaš, torej daš nekomu drugemu v delu, ki se s tem profesionalno ukvarja in s tem narediš več zase. Kje je tista cena? Tu bi ti sicer lahko kdo oporekal, ne? Zdaj pa rekel, kaj pa... Ja, seveda, če ostanemo pri poslovneži. Če pa ni denarja, potem je pa tako sploh težava. Ne? Ej, delal sem s strankami, kjer sem z njimi delal na tako imenovanem budget cookingu. Torej, diet on budget. Ja. Najprej recimo, kak ameriška stranka sploh, če da meni nek določen znesek, nerad govorimo o cenah mojih storitev, to moje stranke odločajo, koliko je njim to vredno in če mi uspe to prodati, potem očitno zagotavljam servis, ki je vreden tega denarja. In v Ameriki recimo, ko sem imel stranke, kjer smo mogli iti bolj na budžet, zaradi tega, ker si drugače mene ne bi mogli privoščiti, smo našli alternative. Prva alternativa je, ok, če kuhaš sam, a res moraš trikrat na dan kuhati? Odgovor je ne. Ne, zato, ker to lahko v enem ne narediš. In pa zakaj... Za celi dan si urediš, ali pa prejšnji večer, ne? In pa kaj kuhati? Na kak način? Včasih se bolj splača, recimo slow cookeri, sous-vide je bila moja izbira včasih. Danes bi rekel, da so airfryeri izredno zanimiva stvar. Pečica, fantastični izum, ki ga imamo vsi doma. Pa tak redko se to uporablja. In jaz sem običajno delal za moje stranke recepte, kjer nisi rabu stati zraven štedilnika pa dejansko kuhati. Čas priprave 5 do 10 minut in ne glede na to, kako dolgo se kuha, nastavi timer, ne rabiš stati zraven. In se mi zdi dost boljše na tak način, ker je dejanski čas, ki si ga porabil za kuhanje, bil izredno kratek. Torej se je dalo nekak zraven in pa... Če ravno slow cooker je so tudi odličen zadeva, so. Ne? Pa torej... na timer lahko nastaviš. Na zrak recimo vroče ali pa kaj takega. Ne? Tako tu dosti možnosti, ne? Še enkrat 2024 se piše. Če danes ne najdemo možnosti, da nam nekaj takega rata, kdaj bomo? Kako so ljudje delali to prej? Ko vsega tega ni bilo. Je to pri strankah, ko ugotoviš, da poskušajo najti, kako ne bi šlo, oziroma se bolj prepreke iščejo kot rešitve. Pa se to je normalen psihološki problem. Ne zato, da bi problem. Hoteli, ampak veš, se mogoče vstrašijo. Ne? Joj, kako ono, kak za tisto, kak za hrana, kak kalorije. Če pogledamo psihologijo ljudi, ne, in pa ena od stvari, ki jih učimo recimo na naših tečajih, je motivacijsko intervjuvanje, kar je zanimiv del psihološke stroke. Jaz tega ne predavam, imam dva psihologa sabo, ki to predavata. Čeprav se sam lotevam tečaja od snoviteljev motivacijskega intervjuvanja sam, tudi zaradi tega, da lahko delam strankami boljše. Ljudje gremo skozi različne stopnje, ko se odločamo za spremembe. Ja. In ta ambivalentnost je normalna. Ko gre za spremembe, ki so toliko pomembne, kot je recimo sprememba načina prehranjevanja, življenjski slog, vpeljevanje nekih dodatnih stvari, kot je fitness, trening in tako dalje. To je močen poseg v naš trenutni življenjski slog in pa v življenje. In vsaka taka sprememba bo prinesla sabo nek upor. In upor kažemo ponavadi na tak način, da začnemo sami sebi racionalizirati, zakaj to ni dobro. Spremembe se pa začnejo odvijati komaj takrat, ko najdemo pri sebi razlog, zakaj pa to je mogoče. Ker ljudje smo navajeni poiskati izgovor, zakaj ne gre za vse možno. Nikoli pa ga ne najdemo ljudi, za to, da gre. Recimo strank, s katerimi delaš ali si delal, pa seveda tudi potencialnih, bom rekel, nerealna. Nerealni, recimo, da ugotoviš, jaz bi to, ugotoviš, da pripravljen je vložiti tole, torej tega cilja ne boš dosegel. Ali pa sam ugotovi, da pa mogoče ne, želel je izklesano telo, na koncu pa ni pripravljen ali pa ni sposoben, bom rekel, ali, ja, ni pripravljen vložiti dovolj vsega, ne, da bi to dosegel. Pa data potem cilje, pač, glej, gremo na... To je klasika, s katero se trenerji ukvarjamo. Kar je spet po drugi strani povsem normalno, da se to dogaja. Zakaj? Si strokovnjak na fitness področju? Nisem, ne. Nimam pojma. Veš, kakšni koraki ali pa kaj točno je potrebno narediti, da dosežeš nek tak nivo želja, kot jih imaš?
In ljudje tega ne vedo. Ja. Normalno je, da si postavljajo cilje, ki so v tem trenutku morda za njih težje dosegljivi, ja. Ni jih lahko doseči, zato, ker ne vedo, kaj morajo za to narediti. In motivacijsko intervjuvanje recimo ravno o tej problematiki dosti uči, kako pripeljemo stranko do tega, da se zaveda, koliko je cena tega cilja. In ko se zavedamo, koliko je cena tega cilja, moramo pri sebi ugotoviti, sem pripravljen to ceno plačati ali pa ne. In če sem jo pripravljen plačati, zakaj ne? Greš v to. Pa ko se to odloči ljudje, ki se zavedajo, kakšna je cena in da dejansko imajo sposobnosti, zmožnosti to ceno plačati, ker ne govorimo samo o financah, ampak govorimo o delu, času in tako naprej, torej kakšna je končna cena, potem se začnejo rezultati tudi odvijati. Je pa tukaj... Je problem potem tudi motivacije, ko taki cilj si je zaželel, potem pa postaviš pred dejstvo, da z takim načinom, ki bi on želel, ne, oziroma koliko pa je možno doseči to, je potem problem motivacije ali ne? Ali je to samo, bom rekel, pogled realnega stanja? Sprejemanje tako je in gotovo. Jaz se trudim, da se ne lotevam nekih takih taktik pri mojih strankah. Dajmo pogledati končni cilj, pa dajmo ta končni cilj razbiti na več manjših ciljev in se koncentrirati samo na prvega, ki pride zdaj. Aha. Potem pa dalje. Zato, ker ta velik cilj, jaz je se predaleč, spomnim, predaleč je, prevelik je, ja. Da bi ga lahko dobro predelali in ta odpor postaja toliko bolj normalen. Aha. Če to razbiješ na manjše cilje, jaz to predlagam, potem je to lažje, ne? Jaz to predlagam vsem, ki se sami lotevajo, kakršnikoli sprememb, dajte pogledati končni cilj in razdeliti to na posamezne korake, ki jih je treba narediti, da do tega cilja prideš. Se zaveda, da cilj nikoli ne gre samo linearno gor, ampak da bo vedno šel malenkost, različno, da bo do nihanja. Gre gor, gre dol. Življenje je tako. Življenje ni linearno. Življenje ne gre samo od točke A do točke B v višavo gor in samo rastemo. Ne. Moramo pasti. Če ne pademo, če nimamo negativnih izkušenj, kako znamo ceniti pozitivne stvari? Ne znamo jih. Ne? In enako je pri teh ciljih. Dajmo jih razbiti, dajmo iti korak po korak, pa se koncentrirati na tisti prvi cilj, ki nam bo dal v tem trenutku z najmanj dela največji skupiček. Ja. Dajmo sedaj priti na, na sam vnos hrane, kalorije in tak dalje. Ne? Nekaj so se pogovarjali, ali je vsaka kalorija enaka? Kaj to pomeni? Ja, v bistvu je. Kalorija ni nič druge kot pa merska nota, kot je centimeter, milimeter. Torej je vsak centimeter enak, seveda je. Ne? Kalorija ni nič druge kot enota, s katero merimo količino energije, ki jo naše telo v tem primeru dobi preko hrane. Ja. In te energije v bistvu ni malo, ne, v eni sami kaloriji, če tak pogledamo. Je dost. Ljudje se zapletajo dostkrat v neke izjave influencerjev, ne, ki dostkrat demonizirajo določene stvari zaradi tega, ker je to njihovo prepričanje. In žal smo v letu 2024 tudi v tistem času, kjer predstavljanje lastnih prepričanj kot dejstva postane nekaj normalnega. Ne, Mila sem o tem že govorila doskrat, nekaj, kar si ti predstavljaš, pa zahtevaš od drugih, da sprejmejo tvojo iluzijo, ni najbolj pametno. Ne? Ja. Ne delujejo stvari na tak način. In enako je tukaj. So vse kalorije enake? Definitivno so vse kalorije enake. Je vsa hrana enaka? Je drugo vprašanje. In vsa hrana sigurno ni enaka. Se moramo pa zavedati, da tudi nimamo vsi enakih potreb in pa enakih ciljev. Ja. Torej, ravno tu, ne, če greva do tega, športniki imajo, recimo neki bodybuilder, bo je verjetno priprava hrane čist drugačna, kot pa bom rekel pri navadni stranki, ne, navadni, ne, narekovaji, pa recimo pri kazem enem takem mestnem človeku ali kaj ne. Ki je že nekaj na sebi naredil. Če pogledamo bodybuilding kot tak, bodybuilding je šport, ki je izredno težek šport, ki si, po mojem mnenju, bi zaslužil več spoštovanja, kot ga je deležen, ker je težek, prekleto težek,
s tem povezano ogromno odpovedovanja, zelo strikten pa ne samo način življenja. Torej fizičnega, ampak zelo psihološko močni ljudje morajo ostati. Ja, in tudi doskrat vidimo potem tisto negativno stran tega, ko se ljudje, ki so pripravljeni živeti na tak način, potem to preslikajo na svoje stranke in pa zahtevajo od svojih strank, da živijo na enak način. To ne gre, ne. Bodybuilding lifestyle ni izredno zanimiv lifestyle za širšo publiko. Ja. Jaz sem gurman. Mila se dolgo poznava, so spila marsikateri kozarec vina skupaj, testirala tudi kake žgane pijače in tako naprej. Sem tekmoval v bodybuildingu. Še zmeraj mi je bodybuilding všeč. Igram se ves čas za željo ali pa z mislijo o tem, da bi se vrnil. Ja. In sploh zdaj, ko me čaka letos, moj 40-ti, da bi šel v senior skupino, pa bi mogoče tam poskusil, mika me. Ja. Sprašujem se samo, ali je to vredno. Ker se spomnim, kaj sem moral narediti, zato da sem prišel do tistih rezultatov. Je velika obremenitev, ne? Obremenitev je velika psihološka. Ja. Je to nekaj, kar si bi upal danes narediti zraven mojih načrtov, ki jih imam v poslu, je odgovor ne. Ni treba veliko razmišljati. Spoštujem vsakega, ki se za to odloči. Spoštujem vsakega, ki je pripravljen na tak način živeti. Hkrati pa povem, jaz nisem. Meni je preveč pomembno to, da lahko svoje otroke brez nekih obremenitev ali bom zdaj to moral zapisati noter pa se držati tega, ker imam čez 3 mesece tekmo ali ne, ko jih peljem na sladolet ali pa na večerjo, ali bom zdaj pojedli pico z otroci skupaj ali ne, meni se zdi to za mene nesprejemljiv lifestyle. Imaš športnike in torej poslovneže, kakšne so tvoje stranke? Tudi športniki, tudi poslovniki. Ja, imam, še vedno imam kakšne športnike. Kakšne so priprave, kakšne so razlike, recimo, bom rekel, ne? Poslovneži, bom rekli. Torej, navadni ljudje, ki želijo nekaj sebi narediti, poslovneži, ne? Ki so pač se soočajo s tem pomanjkanjem časa in tak dalje. In pa recimo športniki, ki pa imajo spet posebne neke potrebe. Običajno delo športniki iz mojega vidika lažje. Športniki, ne? Ker razume, zakaj gre. Eno je, ne samo da razume. Problem, ki ga imam pri športnikih, je takrat, ko se preveč zanašajo na svoj talent in pa negirajo trdo delo. In tudi v poslu sicer to velja, ne, in ko se pogovarjam z mojimi prijatelji, uspešnimi podjetniki, ne, vsak govori danes, work smart, not hard. Ne. Dejstvo je drugače v poslu. Najprej pride hard work, zato da si lahko privoščiš smart work. Ja. To se mi zdi ena taka pomembna lekcija, ki jo dobimo. Ne? Brez trdega dela v začetku ne veš, kak delati bolj pametno. Morš iti skozi ta obdobje enako. Morš dati sebe v to notor, če hočeš uspeti. In potem lahko začneš delati bolj pametno, ker že poznaš. Pak na začetku, iskreno povedano, smart work kar stane. Vsaka stvar, ki ti olajša stvari, stane. Ja. In ljudje se ne zavedajo, da na začetku tega denarja ni. In če ne vložiš tega trdega dela noter, ne priješ do tega, da lahko delaš smart. To je eno. Pri poslovnežih. Poslovneži so meni težja klientela zaradi tega, ker je časovni problem. Kaj imajo športniki? Eat, sleep, train, repeat. Ja. Športniki so plačeni za trening, zato da skrbijo za svojo prehrano in za svojo regeneracijo. Spanje je esencialnega pomena. Ja. Poslovneži nimajo tega luksuza. Poslovneži imajo slabši pogoj za regeneracijo, imajo slabši pogoj za spanje, imajo manj časa na voljo za vse, kar je potrebno narediti, povsem imajo ogromne obveznosti za vse ostalo, kar ni povezano z njihovim ciljem na telesnem področju. Ja. Seveda teže. Dost več dela je za poslovno stranko, kot pa je z stranko, ki je športnik. In jaz imam pa rad izzive. Kar pomeni, da poslovne stranke so meni še zmeraj izziv. Uživam v tem delu, ker mi je dobro, če moramo iskati različne poti in pa poiskati vsa možna orodja, s katerimi bomo delali naprej. Si potem vesel, ko so rezultati? Absolutno, da sem. Kljub temu, da so recimo taki.
razumem življenje. Ne? Če smo gledali film Forrest Gump, ne? Ja. Kak je nastala nalepka Shit Happens, life happens. Življenje se zgodi. To je pač enostavno life. In ne moreš mimo tega. Življenje pride, ima spone pace. Kje so pa pri navadnih strankah, bom rekel, ki niso poslonži in športniki izzivi, kje se oni soočajo s težavami? Budget. Ja. Budget je velik tukaj. Pa tudi za njih obstajajo recimo oblike vadbe, ki jim nudijo zelo dobre možnosti za rezultate. Dobro. Ne samo možnosti za rezultate, ampak nudijo jim socialno podporo pri tem. Budget, kar se tiče hrane, ja, nimajo enakega luksuza, da si lahko naročiš karkoli, kjerkoli, zato ker je pač finančna omejitev prisotna. Po drugi strani, pa jaz mislim, da imajo pa hkrati veliko, veliko prednost, ker imajo pa več časa na voljo. Ja, to pa res. Tu še me nekaj zanima, kako se pa pravzaprav soočajo potem, kako rešuješ zadeve, ne? Recimo poslovneži, ali pa tudi športniki, ki so na poti, hrana, treningi in tako dalje. Nekdo, ki je veliko odsoten, ampak bi vse eno rad. Kje so potem tu, kakšni napotki so, recimo, moj prvi, trenerja? Moj prvi napotek je, da ko potuješ, če večkrat potuješ, ja, na iste kraje, si ustvari svojo mrežo. Mrežo hotelov ali pa partnerje. In jaz sem recimo pri sebi to vedno delal in pa delil te moje mreže z mojimi strankami. V Londonu recimo, ker sem bil skoraj da enkrat na dva tedna v Londonu, ja, zaradi poslovnih obveznosti sem se dogovoril za pogodbo z enim hotelom, kjer sem vedno spal. Dobil sem boljšo ceno, vedel sem točno, kje bom, kdaj pridem, kakšne so poti, kakšne so povzave okrog, kaj so restauracije, ki so okrog na voljo. In sem si izbral recimo okrog tistega hotela v Londonu 5 restauracij, kamor sem vedno hodil. Vedno, ko sem šel v restauracijo, pa mi je bila všeč, sem vprašal, če je menedžer oziroma šef, vodja, karkoli tam, in sem se z njim skušal dogovoriti za nekaj, kar meni ustreza. Ja. Ker mi je to olajšalo vse moje stvari naprej, da sem lahko jedel boljše. Ja. Sledil svojim ciljem, zagotovil, da jaz dobim točno to, kar potrebujem. Pa da v bistvu veš, kam prideš in da se ne ukvarjaš s tem iskanjem. To. Najhujše je iskanje. To je eno. Torej, isti hotel, iste restauracije. Ja. Najdi okrog tega prostor za trening. Ja. Trening je pomemben. Če prostora za trening v tistem okolju ni, poišči druge alternative. Pa tukaj je ena recimo moja, kar sem jaz spet naredil ali pa še vedno delam, ko grem kam na novo. Dobro. Če potujem v novi kraj, pa še ne poznam dovolj okolice, da bi vedel, je tam fitness, ni fitness, ja, in tako naprej, ja, kaj naredim je, zjutraj ostanem prej, ja, in naredim svoj enourni sprehod, ja, okrog hotela ali pa okrog apartmaja, stavbe, kjer pač takrat prebivam. In skušam ugotoviti, kje so tiste lokacije, ki so mi zanimive na prvi pogled in jih grem potem testirati. Dobim svoje gibanje noter, torej svojo dnevno življenjsko aktivnost, ki ni vadba, ja, hojo, ja, dobil sem to in pa spoznavam okolica. Naslednja stvar, ki jo naredim, če iščem fitness, ne iščem velikih verig, ampak iščem lokalne lastnike, zaradi tega, ker se rad z njimi povezujem, ampak to sem jaz, ker sem pač iz fitness področja, ne, in pa razpoznavam te ljudi. Ja. Če bi to bile moje stranke, potem je zanimivo poiskati verige, ki ti ponujajo eno članstvo ali pa nakup nekih kart, če doskrat potuješ, in jih lahko po celi državi koristiš. Ker ti prišpara nekaj denarja, pa vedno jih najdeš. Ne, ampak to je bil tudi del mojih storitev, ko sem bil v mojem v najboljših letih trenerstva, sem za svoje stranke take stvari poiskal jaz. Kar pa in, če sem imel poslovneže, ki so potovali na neko lokacijo večkrat, sem poiskal fitness za njih, sem poiskal restauracije za njih, hotel, ki je primeren standardu, ki so si ga želeli in tako naprej, in se za njih vse tam dogovoril. To je bila tista ekstra storitev, ki je recimo v Sloveniji drugi trenerji niso ponujali. Sicer pa načrtovanje, ne? Torej, da preden greš, se danes to ni več taki problem. Ni problem. Danes z eno mojo stranko sva se leta 2019 pogovarjala, da danes prepotuješ svet s tremi aplikacijami. Ja. Skyscanner za let, Trivago ali pa hotels, ali pa booking.com za hotele. Ja. Ne?
In pa potem imaš načeloma Deliveroo, ki je v največ državah prisoten za hrano. Mm-hmm. Tri aplikacije rabiš, štiri mogoče, če še vzameš Uber zraven. Ja. Ne? In s temi štirimi aplikacijami prepotuješ svet. Je potem nimamo, dosti lažje. Nimamo problema. Dejansko, če pogledaš po črto, nimamo problema. Probleme najdemo sami. Dobro. Jaz mislim, da so danes kar obdelala. Ne? Še kakšna želja na to temo? Jaz bi rekel tak, ne, mogoče en zaključek, zaključna misel za tiste, ki iščejo rešitve zase, pa si želijo dosegati neke rezultate, pa ne vejo točno kak. Prva stvar, ki je, dajte si svoj čas zapisati v en koledar. Kak zgleda vaš dan? Kdaj ima, aha. Kdaj se kaj dogaja? Dobro. Zato ne rabite biti poslovnež. Ja. Kdorkoli ste, vzamite Google koledar, za ston ga imate vsi, lahko se tam prijavite. Deliš, kaj čez dan delaš. Moraš vedeti, kdaj se kaj dogaja. Ker največja napaka, ki je ljudje danes delajo, da nimajo pojma, kdaj bojo kaj delali. Uh-huh. In ko si začneš svoj čas malo neko bolj organizirati. Potem boš tudi vedel, kdaj imaš prosto. Ugotoviš prvič, koliko časa zapraviš za neumnosti. Uh-huh. Doskrat se lovimo o tem, okay, kje dobim več informacij. Podcasti, kot so naši podcasti, recimo, se trudimo dajati čim več uporabnih stvari ljudem ven. Kaj narediš običajno, ko se voziš v avto? Ali zapravljaš svoj čas, pa poslušaš neke oddaje, sem zaradi tega, da se lahko te minute malo nasmejiš, ali si pa vklopiš podcast, pa se učiš. Jaz sem začel recimo pri sebi delati tak, nadaljevalne tečaje, ker tudi jaz se še vedno učim, pa si vzamem tečaje, tudi od svojih konkurentov. In v avto, imam pot v Ljubljano, en uro sem v avto, se peljem na Dunaj na letališče, sem 2 uri in pol do 3 ure v avto. Kaj naredim? Učim se. In hočem imeti večji izkoristek časa. Ampak o tem lahko govorimo naslednjič, kak efektivno... Ampak dobro, tako kot si rekel, analizo časa je treba si narediti. Najprej analiza časa. To sem mi dal idejo, celo sam si jo bom naredil. No, o tem, kak efektivno potovati, lahko govorimo na najnem naslednjem podcastu. Ne? Bom povedal, kaj mislim efektivno potovati, časovno efektivno in pa produktivno. No, torej, analiza časa je prvi korak, ki ga je treba narediti. In potem vidiš, vzamite telefon, vsak telefon danes ima beleženje vaših aktivnosti. Uh-huh. Poglejte, kje zapravite največ časa. Uh-huh. Socialna mreža vam ponavadi na dan poberejo vse od 30 minut pa do nekaj ur. Stranki, ki sem jih grozljivo, ne? Stranki, ki sem jih imel na poslovnem coachingu, trenerji. Ja. Najhujše, kaj sem do danes videl, je bilo uporaba Instagrama in Facebooka skupaj 7 ur dnevno. To je 7 ur dnevno. To se pravi služba Instagram spanje. 7 ur dnevno, v katerih nisi naredil nič produktivnega. Ja. In potem mi ljudje razlagajo, ja, jaz nimam časa, veš. Uh-huh. Ne, ne. Ne želiš imeti časa, ki bi ga namenil temu. Uh-huh. Ker ga porabiš za neumnosti. Torej, ta analiza časa. Potem naslednja stvar, ki jo treba narediti, je zapišite si, kaj je tista hrana, če gremo na hrano, tista hrana, brez katere ne želite živeti. Aha, da ne bo pravzaprav to postalo mučenje in demotivacijske kadarkoli, sprožilec. Ja. Kadarkoli. Ja. Damo vse to, kar nam res veliko pomeni, ven, postane stvar dolgoročno neuzdržna. Ja. Dajmo razmisliti o tem, kaj nam daje veselje do življenja. In če damo to v stran, kako dolgo bomo s tem zdržali? Ja, ne bomo, ne. Zato, ker se dajmo, vprašaš, in tukaj, ne, jaz mislim, da dost dobrih trenerjev ali pa prehranskih coachov, dietetikov bo začelo na tak način delati zaradi tega, da nastavimo stvari okrog tistih stvari, ki ti omogočajo dolgoročno vzdržnost. In tukaj največ ljudi naredi napako, da vse tisto, ne, ponavadi slišimo, ja, veš, vse, kar je belo, mora iti ven. Zakaj? Mm-hmm. Zakaj točno? Ja, to ni zdravo. Mm-hmm. Ni zdravo, zakaj? Točno. Dajmo biti specifični tukaj. In tukaj ponavadi tisti odgovori zmanjkajo. Bi bilo boljše narediti drugače? Ja. Pak optimum ponavadi ni dolgoročno vzdržen. Ja. In rezultate dajo tiste stvari, ki jih lahko vi delate dolgoročno, ne pa samo 2 tedna. Torej sva rekla še hrana, pa seveda potem verjetno tudi kakega... Aktivnost. Dobro, aktivnosti pa verjetno tudi smiselno kakega
trenerja, ki ti zna povedati, kako in kaj. Ja, sej, gled, potem, ko, se, iskreno, ko se začneš odločati. Iskreno povedam, da ne bo zgledalo tako, da prodajemo nek fitness program, ker ga ne, ni moj namen. Moj namen je dati informacijo ljudem naprej, kako lahko tudi sami to naredijo. Seveda gre z nekom, ki je profesionalec, lažje pa hitreje. Ja. Nedvomno. Ja. Kaj pa lahko sami naredite je, velik del naše porabe, večji del porabe, kot jo dobimo s treningom, je ta naša dnevna življenjska aktivnost. Torej, telesna aktivnost, ki ni klasificirana kot vadba. Dajte začeti hoditi. Vključite v svoj vsak dan 25-30 minut hoje. Če nočete v fitness, za izgubo telesne teže ali pa za vzdrževanje zdrave telesne teže, je to popolnoma dovolj. Če ne hodite, nabavite si kuška. Psi so fantazija. To zdaj zadnjih 6 let vem, kaj pomeni. In ko te pogleda in ne moreš reči ne, in že treba iti na sprehod. Ne smeš reči pa, ne. Je, in ne, pa, zadnji sem... Ne moreš mu reči ne, ker ti... To je, veš, kak je... Da bi otroku rekel, ja. ne boš dobil hrane. Veš kaj meni zanimivo? Mislim, veš, govorim zajtrk, kosilo, večerjo. Ne? Mi imamo našo kuško, imamo 3 leta. Ja. In zadnji sem prebral eno tako zanimivo objavo, pa je govorila o tem, da je Bog je ustvaril psa, zato da nam pokaže, kako imeti rad človeka. Se mi zdelo tako primerno. Ja. Če si res zamislim, koliko drugačen svet bi bil, če bi mi reagirali na enak način, ko pridejo naši družinski člani domov, kot reagirajo naši psi. A ja, še ena dobra zadeva je, ne, tudi soseda, motivacijsko, ki ima psa, ker se tebi en dan ne da, pa je dež zunaj, pa mrzlo, pa te soseda pokliče, grema. Ja, ne, to je tudi dobra motivacijska zagibanja. Fajn je. Vse to. Ne. Jaz priporočam tudi mojim strankam, da se z otroci več ukvarjajo zunaj. Ja. Manj telefona, manj tablice, manj računalnika, več skupnega druženja, tak. Pa nažalost, v tem obdobju, kjer sem zdaj, sam temu ne morem tak slediti, kot bi si želel, se pa trudim, da potem preživljamo čas, ko so počitnice, pa tako malo več. Pa to je to. Dajmo poskrbeti vsaj za osnovno gibanje, preden se odločimo naprej. Ja. Analiza časa, boljša prehrana, struktura, niso potrebne jutranje, večerne rutine, pa tako dalje. Dajte si postaviti samo eno strukturo, ki vam ustreza. Je problem, da ugotovimo, da je potrebno zgibanja šele, ko smo malo starejši. Ali pa bolani. Prepozno, ne? Takrat, ko je malinkost prepozno. In jaz si ne želim, da bi bilo za vas prepozno, tako da dajmo narediti nekaj danes, ne jutri. Dobro. Toliko v tem podcastu, pa seveda do naslednjič. Ne? Andrej, hvala. Hvala lepa tebi, Aleš.